Jasmina Cibic, tako, po moji osebni izkušnji, sodelujeva že par let. V bistvu njena praksa je zelo kompleksna. Se pravi, tudi sem rabil kar nekaj časa, da sem spoznal v bistvu vsa polja njenega interesa. In ta projekt v Benetkah je neka kulminacija tudi njenih preteklih projektov. Mogoče ena izmed ključnih lastnosti Jasmininega dela je pač večplastnost. Se pravi, da v nekem določenem vprašanju, problemu pristopa iz različnih kotov. In to nekako narekuje tudi, rečemo, bolj kompleksno branje ali pa po drugi strani tudi kompleksno formalno realizacijo samega projekta. Tako da so njeni projekti praviloma kar produkcijsko tudi v bistvu zahtevni. Ja, projekt za naše gospodarstvo in kulturo Jasmine Cibic na en specifičen način govori o tem, kako, kaj izbiramo, zakaj izbiramo, zakaj mora biti vedno neki zbor posebej v umetnosti. Gre za neko univerzalno vprašanje o tem, kako si je umetnica dala pogledati v to, kako s preteklosti izbiramo nekaj, kar je v bistvu ostane za prihodnost. Vendar ta njena sintagma časa prostora, ki ga predstavlja v Beneškem paviljonu, govori pa tudi o neki intimni, poetični verziji tega, kako umetnica gleda na te izbore, kako lahko z različnimi mediji, ki jih je tukaj uporabila, pokaže, kaj je izbor za njo. Kaj za naše gospodarstvo in kulturo lahko storimo, če ga parafraziramo v smislu, kdo smo in kaj smo in kaj je predstavitev naše kulture oziroma gospodarstva. Mortal needed to do what? Simply function as a frame within a frame. With this double framing device, I intended to enhance the power of the exchange between the building's interior discussion and the effect that this has on its exterior. Did you succeed? No, of course not. Clearly not, evidently not.